Predstavitev vozila Audi A6 Avant, letnik 2021, 104 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani, odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente spredaj levo v odličnem stanju, kot tudi spredaj desno. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen. Pneumatika in platišče spredaj desno v dobrem stanju. Platišče ima rahlo površinsko praskico, pneumatika pa je letnik 2021 še s 5 mm profila. Prah na desni strani, v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021, še s 5 mm profila. Zadnji odbijač v zelo dobrem stanju. Pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v dobrem stanju. Platišče ima rahle površinske praskice. Pneumatika pa je letnik 2021, še s 5 mm profila. Prah na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj levo, v zelo dobrem stanju. Platišče ima rahle površinske praske. Pneumatika pa je letnik 2021, še s 5 mm profila.